Cilj je pripravljenost. Da napreduješ. Priskočiš na pomoč. In predaš znanje. Ko imamo skupen cilj, vsak postane najmočnejši člen. Slovenska vojska. Enotni. Dobar dan, cenjeni gledalke in gledalci, ljubiteljice in ljubitelji športa, predvsem kolesarskega. Zaključuje se to pomladno dogajanje na slovenskih cestah, ko govorimo seveda o mednarodnih kolesarskih dirkah, pred tednom velika nagrada slovenske Istre, potem med tednom velika nagrada Goriške in Vipavske doline in danes zaključek še na prestolnici kolesarskega športa pri nas je v tem zadnjem obdobju, torej na Dolenjskem, velika nagrada Adria Mobil. S tem bo ta trojček slovenskih dirk tudi nekako zaključen, ob sebi pa danes pozdravljam Bojana Ropreta, ja, takole, nekdanjega kolesarja, trikratnega olimpica. Dobar dan. Dobar dan. Dogajanje je kar pestro, ne? Tako tudi na dirki že 180 km je bilo pred fanti iz 26 ekip, sedaj so pa že en del naloge opravili. Ja, pestro, lahko rečemo tej tem pomladnem dogajanju, pestro kolesarsko leto, ne samo pri nas, tudi v svetu se kar dogaja, sploh tisti, ki spremljamo kolesarstvo in naši fanti so, lahko rečemo, več kot odlični. Je pa kar razgibana bila ta osma velika nagrada Adria Mobil, torej kluba, ki je lani prestopil med Abrahame, če smemo takole reči. Ja, lepo je videti klub, ki obstaja 50 let, je v vzponu, ima nekaj za pokazati. Ne nazadnje je prišel iz nekoč obrobnega kluba, v Jugoslaviji je bilo center dogajanja v Ljubljani pred že kar recimo vsaj 20, če ne 30 leti so Novomeščani prevzeli vodilno vlogo, ki jo še vedno trdno držijo. Imajo lepo zaledje, dober strokoven kader. Ne nazadnje je v Češči vasi tudi lesen pravi kolesarski velodrom. In, ki je sicer streha popustila po težo snega, ampak verjetno je bilo tudi to z nekim namenom, morda bo pa še kakšna trajnejša streha. Ja, ne? Upajmo, da bo sedaj boljša streha in pomembno je to, da se za vsake napake nekaj naučimo in ne dvomim, da se zanesenjaki v Novem mestu ne bi z tega naučili. Torej, Bojan, to je tista ubežna skupina, ki je imela že tudi bolj občutno prednost. Dva Slovenca, med njimi in pa še en kolesar slovenske ekipe, številko 17, Aljaž Jarc, pa potem številko 23, Dylan Hopkins, 21-letni Avstralec, član ljubljanske ekipe in Matija Gregor Černe iz ekipe Meblo Jogi, ki je bil zelo, zelo aktiven, dejaven, no zdaj pri svojem avtomobilu, danes v vlogi športnega direktorja Luka Žele, ki je bil zelo aktiven na dirki po Goriški oziroma Vipavski dolini v četrtek, ko je tudi osvojil največ točk v seštevku gorskih ciljev in letečih ciljev. Tu pa tista druga skupina, v kateri sta tudi dva Gal Glivar Slovenca, ja, in Luka Ziherl. Matic Žumer, ja, in Gal Glivar, pa še en član ekipe Meblo Jogi, to je Rus Ermakov, mladi Rus, sicer pa Gal Glivar iz kluba prireditelja, torej Adria Mobil, podobno kot tudi v tisti prvi skupini, kjer je Aljaž Jarc. Skratka, dve te skupini sta
tako je do cilja še 76 km. Morda bomo sedaj videli na tej tabli, kot rečemo, sodniški tabli, kolikšna je prednost oziroma zaostanek potem glavnine, približno pa 44 skupin oziroma 44 sekund, kot vidite tudi v levem zgornjem kotu. Torej, ta osma kolesarska dirka za veliko nagrado Adria Mobil zaključuje ta trojček dirk. Tu sedaj oris proge. Vse skupaj se je začelo v Novem mestu pri prostoru torej Adria Mobil, ki je generalni pokrovitelj kluba. Potem čez Češčova, Stražo, Dolenjske Toblice, čez Brezovico do Črnomlja, torej v Belo krajino, Tribuče, Dolenci, Podzemelj, Gradec, Semič in nazaj čez najvišjo točko, 538 metrov visoko, torej Brezovico pri Črmošnicah v občini Semič. In na to znova spust po Turen do Dolenjskih Toplic in Valte vasi v občini Straža. Zdaj pa čaka še kolesarje, čakajo še tisti štirje krogi, lahko bi rekli, kar že znamenitega balkanskega kroga. Ne? Bojen, ste bili oziroma si bil tudi na kolesu na teh cestah. No, te ceste poznam, velikokrat sem jih privozil. Sama trasa je zelo dobra, ocenujem jo kot eno boljših, namreč, če se kolesari ves čas vrtijo po isti progi, je to ena vrsta dirke, vendar v zadnjem času so veliko bolj priljubljene dirke, ker se najprej peljemo v nek drug kraj, naredimo kakšen krog, se vrnemo nazaj na kroge in zaključni del dirke v dolžini ure pa pol, dveh ur odvozimo še zaključne kroge, ki so običajno dolgi tam nekje med 15 minut do pol ure nekje. To je nekak taka dolžina, ki jo kolesari najbolj rad vozimo. Je pa kar hiter ritem, ne? Vsaj do sedanjem delu preizkušnje. No, če mečkem povzamem, sam začetek dirke, od štarta nekje prvih 15 minut se je dirka ogrevala. To je bilo od samega Novega mesta do vzpona, je bil tempo ne prav lagoden, ampak skupina se je peljala skupaj. Potem so takoj v prvi klanec pospešali, žal nismo videli, kdo je bil iniciator, vendar se je že na proti vrhu vzpona na Brezovico izoblikovala skupina desetih, ki še vedno ustraja in složno sodelujejo. Oprosti, tu je tista druga skupina, ja, šesterica kolesarjev. Ta skupina se je pa oblikovala v drugem vzponu na Brezovico, na vrhu je bil najbolj aktiven kolesar, mislim, da je Kolumbijec iz kitajske ekipe, je v žargonu rečeno raztrgal grupo in s šestimi kolesarji potem složno nadaljeval in mislim, da bodo tudi v zelo kratkem času jel prvo skupino. No, tu pa še nekaj posnetkov, torej tistega običajnega dogajanja pred startom, podpisovanje startne liste. Naj povem, da se je starta potem podalo 162 kolesarjev, še en več je bil sicer na startni listi. Kolesari prihajajo iz 33 držav, največ je 28 Italijanov, potem pa že takoj na drugem mestu 27 slovenskih kolesarjev in 14 poljskih. Sicer pa 26 ekip prihaja iz 15 držav. Ena ekipa je iz kategorije Pro, 20 je kontinentalnih, potem je ena reprezentanca in sicer Bolgarije, ter so še štiri klubi. Danes na startu, tako kot pred tednom oziroma med tednom na preostalih dveh slovenskih enodnevnih preizkušnjah, te druge kategorije UCI, ni avstrijskih ekip, kajti imajo
pač tudi oni svoje dirke danes in so potem raje odšli v Avstrijo, torej 26 ekip iz 15 držav, zasedba je zares pisana, če naštejem, od kje prihajajo vse te ekipe iz Poljske, Slovenije, Nemčije, Slovaške, Kitajske, Uzbekistana, Madžarske, Bolgarije, Kitajske, ZDA, Kanade, Srbije, Nizozemske, Kazahstana in Češke. Tu torej posnetek tistega najprej zaprtega starta, potem pa je krenilo, tako kot je Bojan nekaj že povedal. Bojan je bil prvič na olimpijskih igrah že leta 1976. Ne? Ja, to so bile olimpijske igre v Montrealu. Lepa izkušnja, lepo doživetje. Pred 19 letih sem imel to čast. No, zdaj tukaj je bil padec, padec se zgodi običajno zaradi velike gneče v skupini in tukaj je bil na vzponu že dober tempo, kolesarji so bili večinoma po eden, po dva in verjetno zaradi utrujenosti kakšnega kolesarja je prišlo do padca. In to je bilo po Črnomlju, ne, na tistem odseku. To je bilo po Črnomlju, ja. Proti Tribučam, ja. Pred vasjo Tribuče. Tako. Torej, ampak na srečo, kot smo videli, oziroma so gledalci in gledalke videli, se ni zgodilo nič kaj hujšega kolesarjem, kakšno kolo pa je verjetno kar skupino, ne? To je pač običajen kolesarski padec, kjer se malo podrgne koža, ker ni za kolesarja nič kot ga, lahko se kakšno okvara naredi na kolesu, zato poskrbijo potem mehaniki. Naloga kolesarjev pa je, da čim hitreje grejo naprej. Mislim pa, da so se tukaj združili prva in druga skupina, zdaj smo na vhodu v Novo mesto, skoraj bodo v kilometru dveh pridejo na Balkanski krog. Lahko povemo še, da je dirka danes izredno hitra, do zdaj so nekje kar v povprečju 44 km na uro in lahko pričakujemo, ne, se pravi, minuto 30 je pokazal, to je tabla, kot je v kolesarskem žargonu rečemo, tam sodnik, ki to upravlja, se zaustavi, izmeri razliko med prvo in drugo skupino in potem z motorjem zopet ujame vodečo skupino, tako da lahko vmes pride tudi do kakšnih odstopa. Ne? In tukaj je že prišlo to, ker je bilo 22 sekund med prvo in drugo skupino, vendar vidimo, da sta skupini že združeni. No, kolesari bodo v središče Novega mesta, torej na ta glavni trg, lahko bi rekli, kar že na te znamenite kocke, zapeljali kar petkrat, ko bodo petič, bo pač tudi cilj te današnje preizkušnje sedaj in bodo tisti, ki so že zbrani na tem trgu, lahko videli prvič. Potem pa, kot rečeno, tisti štirje krogi, Balkanski krogi. Ja, Balkanski krog oziroma Balkanska trasa od Novega mesta pa do Otočca, potem mimo gradu, ne samo na Otočcu, tudi gradu Struga, pa čez Rateč nazaj do Novega mesta in na ta glavni trg, kamor kolesari tudi že recimo vstopajo po teh bomo rekli kar znamenitih kockah. Sonce, torej vreme, je kar naklonjeno kolesarjem bilo tudi že prejšnji teden, ko so bili ob Slovenskem morju, pa potem na severnem koncu Primorske in danes tu na Dolenjskem koncu, oziroma lahko bi rekli skupaj na Dolenjsko-Belokranjskem področju. Predvsem tisti prvi del se je pomaknil tudi, seveda, kot sem že prej dejal, v Belo krajino oziroma kar skozi te številne občine, ne le občina Novo mesto, ampak potem tudi druge te občine od Dolenjskih Toplic, kjer je zdravilišče že nekako vse od leta, če sem prav razbral, 1768, pa potem občina Semič, pa občina Črnomelj, Metlika, Semič in tako naprej, da ne bom vse našteval, ampak prav je, da pa le omenimo tudi te kraje, ki niso bili v našem neposrednem prenosu, oziroma so gledalci in gledalke lahko videli samo tiste koščke, določene predele, sedaj pa
jasno, ti štirje krogi, kjer se bo lahko marsikaj zgodilo, niso tako enostavni, oziroma ni tako enostavni ta krog, Bojan. Ti krogi niso enostavni, Dolenjska ni ravna, vse skozi je razgiban, sploh vzpon iz Otočca, od Krke proti vrhu je kar zahteven, mislim, da je nekje celo 12-odstoten naklon, potem so tu dokaj ozke ceste, nepregledni ovinki in je treba res paziti, kako se voziš, kje si v poziciji, ob veliki utrujenosti in hitrostih lahko prihaja tudi do padcev in tukaj bojo predvsem ekipe mogle že sestaviti vlake, ki bodo potem svoje šprinterje peljali v zadnjem krogu tudi do cilja in tist, ki se bo tukaj sposoben organizirati, ki bo imel še toliko, čim več kolesarjev, še toliko moči, da bo lahko obdržal pozicijo spredaj, med tistimi potem lahko pričakujemo tudi zmagovalce. Je pa slikovit tisti del starega mestnega jedra ob reki Krki, ob drugi najdaljši po vsem slovenski reki, oziroma ki teče samo po slovenskem ozemlju za Savinjo. Sicer pa imamo pripravljenih tudi nekaj izjav kolesarjev, večine iz slovenske ekipe, ampak najprej štartna lista, tako da se boste lahko kakšno ime tudi še prebrali, zapomnili, potem pa bomo slišali tudi, kaj so fantje povedali pred začetkom današnje dirke. Kot rečeno, torej kar 26 ekip je prijavljenih, večina jih ima kar po 7 kolesarjev, tokrat še en več kot na prejšnjih dveh dirkah velike nagrade Slovenske Istre in Goriške in Vipavske doline. Pri nekaterih samo 5 kolesarjev, nekaj sprememb je prišlo tudi še danes ob sestanku vodi ekip, tako da na startu tudi ni lanskoletnega zmagovalca, čeprav je bil včeraj še prijavljen, Mačej Paterski iz ekipe Voster, iz poljske ekipe, ki je lani tu pač tudi dobil dirko za veliko nagrado Adria Mobil, ni tudi zamenskega kolesarja Daniela Skerla, čeprav je tudi on bil prijavljen v ekipi Cycling Team Friuli oziroma razvojni ekipi Bahrain Viktorijusa. No, tukaj bi pripomnil to, da če je nekdo lansko leto zmagal, to za leto še prav nič ne pomeni. Mogoče je bil tukaj v prednosti Marko Kum, ki je zdaj športni direktor ekipe Adria Mobil, ker je imel vedno dobro ekipo okrog sebe, tukaj je bil poznavalc in je točno vedel, kje se mora zadnjih 5 km pelati. Dočim za ostale pa ne bi rekel, da je kakšna prednost, če je v preteklih letih tudi tukaj že vozil, pa da je tudi bil uspešen. Dobro, zanimivo, torej razmišljanje, je pa res, da je ta torej že omenjeni Poljak zelo izkušen, ampak zdaj pa res že napovedane izjave kolesarjev. Dirka Adria Mobil za nas domača. To je bil na začetku sezone velik cilj. Zdaj smo tukaj in moramo pokazati, kaj zmoremo. Sigurno je to velika prednost, poznam praktično vsako cesto. Tukaj treniram vsak dan in je prednost, velika prednost. Ja, vreme se je kar naredil, bo toplo. Pričakujem eno tako kar malo manj kontrolirano dirko zaradi ekip. Bomo probali narediti dirko čim težjo in na koncu pomerali moči v šprintu z našima adutoma. Zdaj trasa je nova, tako da bomo videli, kakšna bo. Ne kaže, da je precej težka, ampak nam zaenkrat bolj ustreza. Dirkat bo super, vreme je idealno. Sam še hitri moramo biti. Ja, imamo dva člana imamo za šprintet v Novemu mestu, drugače pa bomo tudi s kakšnim begom probali, če se bo odnesel.
Yeah, luckily the weather is good. We are here with a good team. I think that we have to control the race because in the final we are two sprinters that could be able to do a good results. So we have to manage the race and after we see in the final. Slovenian roads, I like it because it's very good. Very good country where there is everything, climb, little climb, flat, and the road is in perfect condition. As for that, it's always a pleasure to race here. No, če samo na kratko povzamem zadnjo izjavo italijanskega kolesarja, nadušen je nad vremenom tukaj, pravi, da so na dirki z močno ekipo in da morajo imeti vse skupaj stvari pod nadzorom, kajti dva odlična sprinterja sta v tej zasedbi in da seveda upajo na ugoden rezultat, sicer pa samo slovenske ceste všeč, kajti kot je že prejle moj sogovornik oziroma danes strokovni komentator Bojan Rot predpovedal, je vse skupaj zelo razgibano, tako da kolesari dobijo in klance in ravnine in tudi ceste so pač ob dirkah zelo v redu, tako da ni težav, je povedal še italijanski kolesar. Sicer pa je, kot rečeno, to osma dirka, velika nagrada Adria Mobil. Dosedani zmagovalci pa prihajajo iz Italije, Slovenije, Poljske in Nizozemske. Zanimivo, dva kolesarja sta po dvakrat bila najboljša in sicer Filippo Fortin in Marko Kump, ki je dobil tudi prvo vodno dirko leta 2015 in trasa te današnje je zelo podobna tisti, sicer pa prisluhnimo, kaj pravi sedani športni direktor Adria Mobil. Vloga je malenkost drugačna, kot je bila takrat, ampak ja, adrenalin pa in pa sam občutek je predvsej podoben, še zmeraj se kar uživimo v dirko, tudi v avtu, tako da ja, komaj čakamo. Današnja dirka, konkurenca je močna, veliko ekip je, tako da lahko pričakujemo, da bo veliko poskusov napada, ker vsaka ekipa ima svoj interes, ampak ja, mi imamo v ekipi praktično orožje za vsak scenarij in ne bomo pustili, da bomo v kateremkoli trenutku dirki v podrejenem položaju. Trasa je praktično ista, takrat leta 2015, s tem, da je malenkost boljše vreme pa više temperature. Tako, torej sedaj ste slišali zmagovalca prve izvedbe in pete izvedbe dirke po Dolenjski in Beli krajini. Na letošnji osmi pa ima karavana 162 kolesarjev iz 26 ekip iz 15 držav. Kolesari pa prihajajo kar iz 33 različnih držav, praktično z vsega sveta. Bojan, včasih ni bilo toliko vseh teh, na teh dirkah kolesarjev s tako oddaljenih tudi koncev. Ali vendarle? Je bilo samo v mojih časih do nekje leta 1990, da pomote, je bilo kolesarstvo razdeljeno na amatersko in profesionalno. Tudi število profesionalcev je bilo takrat omejeno in med profesionalce prijeti je bilo takrat cilo težko. Potem so spremenili sistem dirk in same kategorizacije, tako da so zdaj protur kolesari elit, kolesari do 23 let, in z nekako globalizacijo vsega so tudi iz drugih držav, iz drugih koncev sveta kolesarji bolj prihajali v Evropo. Predvsem zaradi tega, ker se je odprl prostor med profesionalci, med elito, tako da so tudi kolesarji iz drugih kontinentov dobili priložnost služiti kruh, ne nazadnje, če tako povem, in se preizkusiti v najmočnejši kategoriji kolesarjenja na svetu. Tako da nekje v mojih časih je bilo na svetovnih prvenstvih zastopanih tudi po 150 držav. Takrat nas je bilo na štartu tudi po 700-800. Zdaj so na srečo to omejili, ker taka skupina je bila sila težko obvladljiva. Zdaj je omejitev
približno 175 kolesarjev na dirko in je zadeva bistveno bolj obvladljiva, tudi bolj varna, če hočete, in lahko se dirka praktično skos na visokem nivoju. Ubežna skupina pa med tem mimo slikovitega otočca in tudi gradu, ki ste ga videli. To je edini grad v Sloveniji, ki je na otoku. Tako je, lepa, lepa kulisa. Sploh tukaj ta balkanski krog je res lep. Tudi sicer sam nisem nikoli dirkal na njemu, se je začelo voziti potem že po moji končani karieri, vendar kot amater ali veteran sem se tukaj velikokrat vozil. In Dolenjska je lepa za kolesarjenje, pa ne samo za kolesarjenje, tudi za vse športe na prosto. Torej, kot si že omenil, ta balkanski krog ime je nekako dobil, če se ne motim, na balkanskem kolesarskem prvenstvu leta 85, ko je na cestni dirki slavil Sandi Papež. Ne? Ja, tako je. Od takrat, to je bil, mislim, da prvič ta krog vožen in takrat se ga je prijelo ime balkanski krog. Pač nekaj imena se primajo, ustajajo in zakaj bi se temu izogibali. Če rečemo med kolesarji balkanski krog, vsi vemo, kje je to. No, sedaj pa se ta združena ubežna skupina uspenja proti še enemu gradu, proti gradu Struga, ki je bil, če se ne motim, zgrajen 1511. Predtem pa je tudi že tu bil nek obrambni stolp oziroma objekt. Skratka, čudoviti ti kadri, tu na vrhu tudi golf igrišče, če se ne motim. Skratka, veliko lepih kotičkov ima Slovenija. Ne? Res je, Slovenija je zelo lepa. Prepričan sem, da jo premalo poznamo in da taki posnetki, ko jih zdaj vidimo, nam lahko dajo istočnico, kam bi se podali, kaj bi tukaj lahko vse počeli. Veslanje na Krki v poletnih mesecih, kopanje, Krka je še vedno čisto, čeprav ko hodim po, pa ko obiskujem razne alpske države, lahko rečem, da smo pri varovanju voda močno zaostali, ampak sama narava tukaj, če pogledamo ob cesti, cesta je lepa, narava neokrnjena, tukaj na srečo tudi ne vidimo, kaj do smeti. Upajmo, da sem imel čistilno akcijo in da bo to ostalo tudi tako naprej. In po taki naravi se voziti, hoditi, karkoli. Je pa za čudovito kuliso poskrbela že takoli, tako sama ta narava v teh spomladanskih dneh. Ne? Tako je. Dobro, mi gremo k oglasom, potem pa seveda naprej znova in znova v te kroge do končnega cilja. Get up and go and
sliko smo znova uživo na dolenskem koncu slovenske deželice. Spremljamo osmo veliko nagrado Adria Mobil, kolesarsko dirko po Dolenski in Beli krajini, ki zaključuje to spomladansko trojno dogajanje na slovenskih cestah. Začelo se, kot sem že prej povedal, pred tednom velika nagrada slovenske Istre, torej ob slovenskem morju, potem četrtek velika nagrada Goriške in Vipavske doline. Danes pa se vse skupaj zaključuje tu oziroma se bo zaključilo na Dolenjskem oziroma v Novem mestu. Prednost te skupine, ki je sedaj seveda že večja, v kateri so tudi kolesari slovenskih ekip oziroma slovenski kolesari. Tu pa je sedaj slika v živo tiste še tretje skupine, torej imamo tisto obežno skupino, peloton in potem še to tretjo skupino. Če imam vse popolne informacije z prizorišča, skratka, kar na tri dele se nekako Bojan razbila dirka. Pričakovano, namreč po vstopu na balkanski krog se je vodeča skupina in obežna sta se združili. Zanimivo je to, da kljub 16 kolesarjem vlada sloga, očitno športni direktori razmišljajo, da imajo vsi dobre kolesarje spredaj za zmago in nobeden se še ni odločil za taktično počivanje ali spuščanje smen in vsi sodelujejo v begu, tako da lahko pričakujemo, da bi ta skupina znala tudi priti do cilja. Medtem pa od zadaj vidimo tudi nekaj ekip, posebno ekipa, nisem videl točno z rdečimi dresi, narekuje tempo, vendar samo ena ekipa ne bo mogla ujeti. Bi mogli združiti dve, tri ekipe moči in se zelo potruditi, da bi v razliko minute in 35 nadomestila na tem krogu, ki je res težek krog. Dobro, kar nekajkrat se bodo tu kolesari še morali danes potiti. Mi pa si poglejmo tistih nekaj najzanimivejših, najprivlačnejših trenutkov druge velike nagrade Goriške in Vipavske doline. Ta preizkušnja je bila na programu četrtek. Tako, to je bilo torej nekaj utrinkov četrtve preizkušnje, ki je dobil Čeh Adam Topalik z napadom na tistem tik pred vrhom zadnjega vzpona čez Rafut na tretjem mestu Tilen Finkšt iz ekipe Adria Mobil, ki bi lahko tudi danes Bojan ne imel kakšno
pomembno vlogo, torej morda spet napad na stopničke ali še kaj več. Vemo, da je tudi recimo dobil zadnjo etapo istrske pomladi, torej dirke. Da finšta računamo v samem šprintu, kolikor bo do njega prišlo. Je še, bom rekel, varno spravljen v skupini, ker njemu ni treba narekovati tempa, namreč njega kot šprinterja ga mora ekipa pripeljati do zaključenega šprinta, kjer mora on potem pokazati svoje kvalitete in upravičiti delo celotne ekipe. Ma pa Adria v same prvi skupini dva dobra kolesarja, ki pa lahko prideta tudi sama oziroma za zelo majhno skupino in če prideta z dvem, trem kolesarjem, lahko tudi odšprinteta. Tako da Adria ima, mislim, da zdela vse pod kontrolo. To sta prosti Gal Gliver, ne, pa Aljaž Jarc v tej skupini. Ja. In Gal Gliver zna tudi skočiti tam, sicer tukaj ni par kilometrov od zadnjega klanca težkega, ampak glede na to, da je pred samim ciljem, v samem Novem mestu cesta še zelo razgibana, veliko ovinkov, ki jih Gal zelo dobro pozna, bi lahko tudi tu lahko naredil kakšno odločilno prednost. Ni treba veliko, dosti, da ima 50 metrov in zadnji kilometr, kilometr pa po pred majhno skupino lahko pride v cilj tudi. In če še zaključimo torej zgodbo tega slovenskega kolesarskega trojčka, naj še enkrat ponovim, da je pa na tisti veliki nagradi slovenske Istre bil v tistem dramatičnem ciljnem sprintu najmočnejši Poljak Bartolomej Proc, pa da je bil na tretjem mestu Anže Skok, kolesar iz Idrije, sicer pa član ekipe Ljubljana Gusto Santik, torej za slovensko kolesarstvo dvojne stopničke, obakrat na tretji in če gre tisti pregovor slovenski v tretje gre rado, ne, potem bi tudi danes se nekaj takega lahko zgodilo in pripetilo. Ja, moj varovanc pa pravi, v tretjo gre rado, v četrto pa njega obrat. Tako da no, upajmo, da no, v Novem mestu smo še vedno Slovenci kaj naredili in ni vrag, da ne bi tudi letos. Prednost je sicer zdaj, kot gledalke in gledalci tudi lahko vidite, manjša, torej prednost skupine do glavnine oziroma pelotona. Nekaj navodil tam iz avtomobila kolesarju številko 23, to je Dylan Hopkins, torej član ljubljanske ekipe oziroma Ljubljana Gusto Santika, gre za 21-letnega Avstralca, ki bi lahko bil ob Hrvatu, Viktorju Potočkem, prav iz te ekipe, tudi eden morda adutov, vsaj ko govorimo o zornega kota ljubljanske ekipe na današnji dirki. Povsem lahko, s temo, da zdaj morajo odpraviti še tri kroge, pa še malo, zdaj so že pred skoraj vhodom v Novo mesto in jaz pričakujem, da predvsem v zadnjem krogu se bodo stvari začele odvijati tako, kot bodo potem izgledali na cilju. To je zdaj še vseeno ogrevanje. Skupina še vedno sodeluje, vodeča. In v tem delu kroga je mogoče majčkam počitka za vodečo skupino in če bodo po prihodu Novega mesta združili moči in složni tako, kot so bili prej, potem jih glavnina ne bo ujela. Vemo pa, da so te razlike kdaj zelo varljive, recimo tudi na ostalih tistih še večjih svetovnih dirkah, da recimo tudi 3-4 minute še ne pomeni potem dokončne odločitve, odvisno seveda vse od pač terena, etape, kakorkoli, skratko, tu je veliko tega dogajanja. Kot rečeno, to je organizator dirke, novomeški klub Adria Mobil, ki je lani upihnil 50 svečk. Morda pa zanimivo, da je bil član tega kluba tri sezone, če se ne motim, tam od 2013 do 2015, tudi Primož Roglič, ki je danes potrdil novo veliko mednarodno zmago, torej na dirki po Kataloniji. Ja, Primož se je kalil v Novem mestu, ko je prenehal s smučarskimi skoki, ko je iskal nov šport za sebe, se je odločil za kolesarstvo. Prvo je vozil
za amaterske ekipe, tudi v Italiji, leto in pol v ekipi isti, kjer sem tudi jaz kolesaril. Potem pa je iz te naše amaterske veteranske ekipe šel v Novo mesto. Od začetka so ga vsi sicer gledali, kot kaj pa je tebe toliko star, pa bi res zdaj začel voziti, ampak so zelo hitro prepoznali velik potencial v njemu in mislim, da so Moščani takrat naredili zelo dobro potezo, namreč lahko povem, da je Primož se oglasil v vseh slovenskih klubih, kjer so ga vsi po vrsti zavrnili, v Novem mestu so ga pa sprejeli in jim je svojimi rezultati bogato povrnil potem vložil, ki so ga vložili van. Naprej pa zgodbo itak vsi poznamo v odhodu v nizozemsko ekipo. Kolesari pa zdaj znova tu v središču Novega mesta, tudi prizorišče oziroma tudi središča mestne občine Novo mesto. Po teh tlakovcih oziroma kockah, prejle ste videli sicer tisti zahteven vstop na ta trg čez Kandijski most, na trgu pa tudi sedemkotni vodjak na tem glavnem trgu. Skratka, tu so se že dogajale in odbijale zares imenitne kolesarske zgodbe. Malo bo v središču Novega mesta tudi glavnina, peloton, kot tudi radi rečemo, tu sedaj prihaja, ampak je kar razpotegnjena ta glavnina. Tu je ta oster levi ovine, kar oster, ne? Ja, tukaj je ta prednost, o kateri sem prej govoril, namreč Novomeščani poznajo to cesto, vejo, kakšna je, kje so grbine, kako je treba vzeti ovinek, ker v kolesarstvu je predvsem pomembno, s kakšno izstopno hitrostjo prideš iz ovinka. Od tega je odvisna potem hitrost, pospešek in tukaj sam vhod v šprint preko mosta, potem vzpon, tlakovci. In če to poznaš in veš, kako kolo obremeniti, si lahko v veliki prednosti. In tukaj je tista prednost, ki jo mora ekipa svojemu šprinterju pripeljati zadnjih 3-4 km, da ga pripelje na Kandijski most v položaju, kjer se potem lahko izstreli do samega šprinta. Sam šprint je pa lahko dolg tam nekje 8, največ 10 sekund, to pomeni nekje 200 metrov, nekje 20-30 metrov manj, nekje več, potem pa človeku enostavno zmanjka moči za polno obremenitev. Videli ste, ceni gledalke in gledalci, ki spremljate to dogajanje prek spletnega prenosa, da je v središču Novega mesta tudi že kar veliko gledalcev, jasno, tu so pristaši kolesarskega športa, je pa res, da se je danes tam dogajalo veliko, tudi že predtem, predvsem pa so bili v spredju tisti najmlajši, torej novi rodovi kolesarjev in tudi kolesark. Nekaj posnetkov imamo pripravljenih, torej mladi, tisti, ki bodo jutri nosili breme slovenskega kolesarskega športa, pa še mlajši, tisti najbolj prisrčni, ne Bojan? Ja, lepo je videti, da se ob taki prireditvi, kot je današnja v Novem mestu, organizator potrudi in pripravi še tekmovanje v narekovaju za najmlajše spogonjavčki, potem prečovskimi otroki. In lepo je videti toliko le mladine na kupu in potem še tekmovanje dečkov. To so kategorije nekje od 12 do 15 let starih kolesarjev. Ampak ti so tisti še najmlajši. To so pa najmlajši spogonjavčki, skolesi, vse sorte. In važno je, da se pojavijo tukaj, da vidijo, da pridejo starši pogledati tekmovanje, namreč v starših hodil gledati tekmovanje, z njimi tudi pridejo otroci in verjetno se bo tudi kakšen odušil nad kolesarstvom. No, ti so pa že malo hitrejši, ampak včasih poganjavčkov ni bilo, to je kar dobra pogrutavščina bila potem zelo, v teh zadnjem obdobju, ne? Zelo dobra pogrutavščina, tukaj se ne samo za kolesarstvo. In prva medalja, poglej kako, tudi ponosni starši. Seveda. Zares super, čudoviti tile kadri, lahko si jih čim več takšnih le želimo. No seveda, zdaj bomo pozorno znova tudi z Bojanom
Ropretom, trikratnim udeležencem olimpijskih iger. Prejle je že omenil leta 76 v Montrealu, ko je tekmoval na stezi, pa leta 80 v Moskvi in potem še 4 leta kasneje v Los Angelesu. Katere igre, razen tistih prvih, kot najstnik še skoraj, da takole si je Bojan najbolj zapomnil? Ja, vsake so bile nekaj posebnega. Prve so bile zato, ker sem bil star 19 let, lahko rečem, dokaj neveden. Bil sem 5 tednov v Montrealu, lepo življenje, sproščeno vzdušje, veliko sem doživel tekmovanj, sicer ne najbolj uspešno, ampak zelo prijetne igre. V Moskvi je bila zadeva malo drugačna, tekmovanj, bom rekel, nekje tam, na cestni dirki sem v prvem krogu padel, razbil svoj kolo in potem mojega, ki je bil v boksih, se je en funkcionar z njemu odpeljal, ga nisem dobil in sem pač moral odstopiti. Ekipno vožnjo smo še kar odpeljali. Ampak takrat ekipna vožnja, torej ta kronometer na 100 km praktično? To je bila ekipna vožnja 100 km, 4 kolesarji. Prej vsak 25, no? Ne. Ali vsak 100? Ves čas smo se menjali v vodstvu, vsi trije so mogli prijeti skupaj v razmaku največ 3 sekund. Tako da mislim, da je bila to deloč najtežja disciplina v kolesarstvu, kar je daj bilo. Pa zdaj itak je ni več, ne, ne, če se ne motim. V taki obliki ne. Uvaja se klubska ekipna vožnja, vendar tam sodelujo do 7 kolesarjev, pa dolžin imajo tam 60-70 km. Mi smo pa takrat 4 vozili 100 km na čas. Dobro, bo vas še nadaljevala, ampak tu sedaj dogajanje po avtomobilu ekipe Green Project Bardiani, torej te italijanske pro ekipe, številko 132 Riccardo Luca, ki sva ga počrtala pred začetkom, gre za odličnega kolesarja, pa seveda tudi Luca Colnaghi, ki ste ga prele slišali, kolesarja, ki bi lahko sploh v sprintu, če bo in morda do njega prišlo, imela zelo pomembno vlogo oziroma bi lahko bila tokrat tudi v ospredju. Bojan, če potem samo še dokončava, da se ne bo preveč vračala, Los Angeles pa cestna dirka, 7. mesto. To lahko rečemo, da je bil izjemen dosežek, morda premalo kdaj poudarjen. Seveda, pustimo zdaj v tem zadnjem obdobju ob zmagah in medaljah Tadeja Pogačarja in Primoža Rogliča. Takrat je bil to velik dosežek, seveda z očmi zdaj gledati nazaj, kaj smo naredili premal, kaj dober, kaj narobe, je druga stvar, ampak za mene je bil zelo dober dosežek, ali pa tudi vrhunski. Vrhunski tudi v svetovnem merilu nekaj pomenil. Mogoče je bilo to za mene kakšno leto, dve malo prepozen, da bi moral prej kaj tako narediti. Takrat jaz sem mu želel že dolga leta, da bi šel med profesionalce, vendar me niso pustili. Takrat smo mogli še imeti klubsko dovoljenje in dovoljenje zveze, če smo hoteli jeti. Pa sem pa tudi zaradi tega, malo so prišle poškodbe, malo naveličenost, zasičenost za stano enimi in istimi dirkami in sem potem čez 2 let prenehal z aktivnim kolesarstvom. Ampak sama izkušnja je bila pa prijetna, ko bom rekel, vzdušje je bilo zelo sproščeno tam v Ameriki. Edino, kar je bilo, sem bil zelo kratek čas tam, samo do dirke in po dirke so mi kaj dam spokal oziroma vse kolesarje, ker sem pač upal, da bom še en teden tam in se še kaj ogledal. Dogajanje v karavani, kot med tem, ko malce tudi obojamo te spomine z današnjim strokovnim komentatorjem Bojanom Ropretom, ki je potem nekako tudi deloval kot vlogi trenerja, ne, tudi za gorsko kolesarstvo in predvsem nekako še vedno Bojan bdi nad Luko Mezgecom. Luka je moj kolesar od samega začetka. Dobro se razumeva, sodelujeva skozi. Nisem več ko potreben pri njemu, da bi mu vsak dan govoril, kaj mora delati, kako to sva že zdavnaj prerasla. Sodelujeva pa vse skozi in lahko
rečem, da uspešno. No. Bil sem pa trener tudi v matičnem klubu, v kolesarskem klubu Kranj zdaj. Žal nikoli čisto profesionalno, kot sem sam hotel. Ne, nazadnje sem se tudi izobraževal na temo področju in sem kar nekaj šol upravil, ampak pač življenje prinese svoje. In lahko nekje pri sebi rečem, da tisto, kar mi je kolesarstvo dalo, da sem vsaj nekje tudi vrnil. Dobro, mi se daj uživo znova na to veliko nagrado Adria Mobil. Pet slovenskih ekip nastopa, tako kot na tudi pri ostalih dveh dirkah v teh osmih dneh, in sicer Adria Mobil, pa Ljubljana, Gusto Santik, Cycling Team Kran, Ribno, Alpine Resort Bled in Mevlo Yogi Pro Konkret. To so te ekipe, o nekaterih sva nekaj že povedala z gostom, nekaj še bova. Morda povejva najprej oziroma najpovem, kateri kolesari so v teh ekipah, še razen tistih, ki sem jih že omenil, torej Cycling Team Kran, Luka Ziherl, Max Cvjetičan in Martin Eržen, Teo Pečnik, Andrej Černe, Luka Turkulov in Vit Jeromel, kot športni direktor je Matjaž Zevnik, potem Ribno Alpine Resort Bled, danes samo s peterico, ki jo vodi Marjan Knaflič, tu pa so Marko Kondič, Gal Sekne, Mark Poberaj, Nejc Gjura Meke in Milan Nacevski, pa ekipa Mevlo Yogi Pro Konkret, danes v vlogi športnega direktorja Uroš Repše, pa v ekipi Marko Pavlič, Matic Žumer, Mihael Štajnar, Primož Kirbiš in Gregor Matija Černe, ki je bil izjemno aktiven na domačih cestah, ter Roman Ermakov, Ljubljana, Gusto Santik, Luka Žele v spremljanem vozilu, pa že danes omenjen že Skok, ki je bil tretji ob morju pred tednom, Viktor Potočki, Dylan Hopkins, Bine Miškulin, Nathan Gregorčič, Dan Andrej Tomšič in Jernej Hribar, ter še ekipa kluba Prijatelja dirke, ki jo vodi, kot smo že prele povedali, Marko Kump, tu sta Gal Glivar in Aljaž Jarc, ter še Aljaž Turk, Kristjan Koren, Martin Jurik in Tilen Finkš ter Kristjan Kočevar. Ko sva pri Kristjanu Korenu, naj povem, da je drugi najstarejši 36 leti na štartni listi, no tem, ko je najstarejši tudi danes, tako kot je bil v četrtek, v ekipi Taškent, torej uzbekistanski ekipi Muradin Kalmuratov, ki je že dopolnil 40 let. Bojem, to so že kar taka leta, ali ne, za ta rang tekmovanja. Ja, se strinjam. Zdaj ni več omejitve starostne, do koliko let lahko vozijo. Do nekje, mislim, da leta okrog 2000 je bila starostna omejitev, do 40 leta, potem si, če si hotel še tekmovati, si pristopil kategorije Masters, to so druga tekmovanja, med aktivnimi kolesarji pa je bilo s 40 letom konec licence. Tako, glavnina je zmanjšala ta zaostanek, kot vidimo 40 sekund, približno 47 km pa je še do cilja. Mi gremo k novim oglasom, potem pa v živo naprej. Pripravljenost. Da napreduješ. Priskočiš na pomoč. In predaš znanje. Ko imamo skupen cilj, vsak postane najmočnejši člen. Slovenska vojska. Enotni.
Tako, torej dirka za veliko nagrado Adria Mobil se nekako preveša v tisti zaključni del in seveda to bo pomenilo, da bo še več te akcije verjetno. Ne? Lahko pričakujemo, zdaj grejo v zadnje dva kroga in tukaj posebno, če vodeča skupina ne bo več složna, ker nekako kaže na to, da ni več prave sloge, bo glavna skupina ujela vodeče in potem bodo karte na novo premešane in bo potem pa lahko računamo ali na kakšne manjše samostojne pobege, če je kakšen res dober klancar ali kompleten kolesar, kot pravimo, ki lahko pelje v klanec in na kronometer, v nasprotnem primeru pa narekovanje tempa ekip, ki imajo dobre šprinterje in bomo že zelo zgodaj videli ekipe postavljene v vlake, ki bodo diktirale tempo in nikogar pustile, da bi se pridobil kakšno tepljivo prednost. Bo pa seveda malce drugače, če se bo glavnina, oziroma ko bo glavnina ali če bo glavnina ujela to obežno skupino, gneča bo precej večja pol, ne? Ja, vkolikor bo tempo padal, bo gneča velika in lahko pride tudi do kakšnega padca, kot smo ga že videli danes, na oskih ulicah vhodov v Novo mesto in potem tudi na izhodu, ampak jaz pričakujem, da bo tempo takoj narasel, takrat, če se bo dojel, oziroma, da bo glavnina ohranila ta visok tempo, ki ga ima zdaj. Ker je bil že doslej visok tempo, približno povprečje 45 km na uro sedanje delo dirke. To je zelo, zelo hitra dirka in pri takvo tempu pa kakšne gneče ne bo. Bo razpotegnjena kolona, in tisti, ki bo v ovinkih, ki je zaostal, ki bo kakšen ovink slabšo jel, bo imel kar težave potem priklopati. Sicer pa direktor današnje dirke, Bogdan Fink, ki je tudi prvi mož dirke po Sloveniji, ki bo letos od 14. do 18. junija, ob tem pa še 21. maja velika nagrada Gorenjske, pa 23. julija velika nagrada Kranja, da omenim tudi te dve enodnevni dirki in seveda še državno prvenstvo, kronometer 23. junij na Pokljuko in cestna dirka, ki jo bo tokrat gostila Radovljica 25. junija, dirka po Sloveniji pa ob, lahko bi rekli, jubileju, ob 30-letnici prve izvedbe in zato morda vse skupaj še bolj pomembno, še bolj svečano dirka, ki je pomembna seveda tudi za slovenske kolesarje, pa tudi za ljubitelje kolesarskega športa. Morda več o tem tudi nekdani kolesar, zdaj pa selektor naše članske reprezentance, danes podobno kot na prejšnjih dveh dirkah, sicer v vlogi radiotura Uroš Murn. Vsekakor so zelo dobrodošle te dirke, predvsem zaradi naših slovenskih ekip, ki nimajo velike možnosti, da bi se udeležili največjih dirk drugje po svetu in imajo možnost se pokazati tudi domačim sponzorjem. Hkrati je pa lepo programirano čez cel teden, tako da je kot služi kot dobro pripravljalno obdobje za naslednji del sezone. Bil sem prejšnji teden v Izoli, pa danes tukaj v četrtek, žal nisem zaradi službenih obveznosti mogel biti na dirki. Ja, sigurno, ne, v Izoli smo že videli dva močna, dobra rezultata naših dveh kolesarjev, Skoka pa Fingšta. V Gorici je bil zelo dober tudi spet Fingšt, tako da mislim, da kar dobre rezultate dosegajo. Moramo pa vedeti, da je kar dobra konkurenca v končni fazi tudi na teh dirkah. Bardjan je močna ekipa, ki v končni fazi gre tudi na Giro prisotna in na tudi ostalih pomembnih dirkah v Evropi. Mislim, da nimamo kaj za dodati. Vsi smo veseli, vsi entuzijastično spremljamo predvsem predstave, ne, ker dirke so zelo zanimive in če dalje širši krog gledalcev se pojavlja vse po svetu, glede zaradi tega, ker so, mislim, dirke ratale dosti bolj zanimive, nepredvidljive. Do svetovnega prvenstva je še dele, zna se marsikaj obrniti, ampak upajmo na vse najboljše. Da bodo prišli vsi naši kolesari, ki so v ProTuru in pa tudi rezultat verjetno ne bo izostal.
Tako, torej slišali ste selektorja članske reprezentance, tista naša mlada reprezentanca, ki jo vodi Martin Hvastija, v postavi Boštjan Murni, Jaka Špoljar, Greka Podlesnik, Nejc Komac in Fabian Kralj, pa je danes v Belgiji na kar znameniti dirki Gent Wevelgem, zelo dolga, ne Bojan? Zelo dolga dirka, profesionalci vozijo 260 km, mislim, da do 23 let je to ena njihovih daljših dirk, dolga okrog 180 km. No je pa ta dirka saj v prvem delu zelo hitra, potem pa pridejo v Ardenski gost, kjer so kratki strmi klanci, ozke ceste in tam je res treba pokazati vso kolesarsko znanje, če se hočeš sploh pripeljati do cilja, da pa tam rezultat narediš, je pa potem že vrednost kolesarja kar visoka. Kako kaže trenutno? Če se dotakneva še to, ker sva se že po dirke po Kataloniji. Zaenkrat nam kaže, ker do cilja imajo še dobrih 50 km. Mohorič je v drugi skupini, kjer vota sicer v odspredju sta samo 10 sekund Wout van Aert in Laporte iz ekipe Jumbo Visma. Potem pa so še za njimi 6 kolesarjev za razliko 10 sekund in 15 sekund za njimi pa skupina, tako da nič ni odločenega. Prišli so v drugi del vožnje po teh znamenitih ardenskih klančkih med vasmi, gozdički, poljami in dirka se tudi tam preveša v zaključno fazo. Tako kot na Dolenjskem, tudi v Beli krajini v tistem prvem delu, zdaj pa predvsem na tem tu območju med Novim mestom in Otočcem. Ubežniki imajo še vedno prednost tam okrog 43-44 sekund. Sicer pa danes sem že omenil prele, kdo je najstarejši, drugi najstarejši je torej Kristjan Koren, kolesar iz Budan, ki ima za seboj recimo Bojan kar 24 dirk na teh tako imenovanih kolesarskih spomenikih. Ne? To so te dirke po Flandriji, pa dirka po Lombardiji, Milano, Sanremo, Paris, Roubaix, torej Severni Pekel, pa Liež, Baston, Liež. Absolut, res in tako naprej. Ja. Teh dirk je kar nekaj. Kristjan, dolg časa kolesar, je skozi toliko dober, da imajo ekipe, vsaj v prejšnjem obdobju so imeli vedno interes ga najemati. Oprosti, ampak to je bila akcija, ki jo sprožil Gal Glivar, torej ja. Kolesar novomeškega kluba, ki je nekako kar popihal mimo nekaterih v tej. Je neutralizirana, ampak to je, mislim, da šele tipanje, kaj se bo lahko naredilo. Tudi v tem delu ni proga taka, da bi lahko omogočala že kakšen otepljiv pobeg. Gal bi se moral odločiti to na vzponu iz Krke, iz samega Otočca, tam je najtežji del kroga in potem mogoče za enim največ dvema kolesarima nadaljevati do cilja. Ampak to je akcija za zadnji krog, po mojem mišljenju. Vkolikor pa to ne bi uspelo, pa mogoče v samem vstopu v novo mesto, če bo prišla vodeča skupina noter, kjer pa mislim, da bo ta z Jarcem združila moči in en drugmo navlekla, pač tist, ki bo se bolj počutil primernega in močnega, tist bo potem določen za šprint in drugmo pa pač mora pomagati. Dobro, če dokončava s Kristjanom Korenom, devetkrat je recimo nastopil na dirki Paris-Roubaix, torej tisti znameniti dirki po kockah. Severni pekel. Ja, imamo pa Slovenci oziroma naši kolesari tudi zmage na teh spomenikih, trikrat Tadej Pogačar, leta 2021 Liež, Baston, Liež in po Lombardiji, ki je zadnja v tem nizu, torej jesenska dirka, to je ponovil tudi lani.
Primož Roglič pa je bil prvi, ki je leta 2020 dobil dirko Liež-Bastogne-Liež in potem lani, če se spomnite, tistega znamenitega spusta Mateja Mohoriča na dirki Milano-San Remo. Po en letu ste si ogledal, ker vas je bilo več, ne, to preizkušnjo kar uživo. Ja, tudi lansko leto sem bil tam. Tudi sam sem še vozil, ne sicer to profesionalno dirko, vendar kar nekaj dirk iz, v okolici San Rema in tudi sam vzpon in spust iz Poggia. Ta dirka je vse skozi ista, bom rekel, in na tej dirki je potrebno imeti znanje, ne srečo ali karkoli drugega, tako kot na drugih dirkah. In na tej dirki je, to je prva dirka in je v bistvu zelo enostavna, ker potrebno je samo priti do podpoča v vodeči skupini, Poggio začeti nekje med prvimi 15-imi, imeti nekoga, da primeren tempo vzdržuje v klanec in potem nekje v zadnjem kilometru na 950 metrih in ta kratek skok, tam je treba pospešati in če prideš v prvi ovink s 5 metri prednosti na spustu, potem imaš več kot 90% verjetnosti, to je statistično, kar se do zdaj na dirki dogaja, verjetnost, da boš prišel prvi v San Remo. In tist, ki to razmišlja, ki to ve, ki to upošteva, običajno tudi zmaga. In, Edi Merckx, ki to dirko zmagal 7-krat, so mu rekli, da ima srečo. Pa je rekel, a kakšen ga poznate, da je na loto 7-krat zadel. Zanimivo, torej razmišljanje. Ubežniki pa grejo zdaj že tretjič, ne? Tretjič grejo čez ta znameniti Kandijski most, ja. Potem vhod na Kocke. Tukaj je novo mesto obnovljeno. Kompletna cesta, trg je obnovljen, tako da, vendar, če vidimo na cesti te označbe, ki so mečkan štrleče ven, za kolo so lahko sila neprijetne, če nam ga zapelaš oziroma če te zanese iz smeri in je treba kar to lepo upoštevati. Sicer pa mestna občina Novo mesto obsega kar 98 naselij. Nekaj več kot 37 tisoč prebivalcev, že vse skupaj pa nekako na nadmorski višini, tam okrog 200 metrov. Dejal sem, to sem si drznil reči, torej Novo mesto, slovenska kolesarska prestolnica. Lahko jo potrdimo, v zadnjih vsaj 20 letih je sigurno Novo mesto, slovenska kolesarska prestolnica in lahko smo veseli, da so ti mladi, zdaj niso več tako mladi, ampak ko so ti fanti na čelu za Bogdanom Finkom prevzeli klub, je šlo to samo še na vzgor in ostali po Sloveniji bi se lahko potem zgledovali, kako je potrebno neko sredino zmotivirati, potem organizirati zato, da se lahko neka športna panoga tam promovira. Še pred tem pa seveda tisto rivalstvo, Rok, Sava, potem Krka ne prišla, tako da se je kar veliko dogajalo v tem slovenskem kolesarstvu. Ja, prej še sploh v jugoslovanskem, vendar nas žalost smo zgubili nekaj sredin, kot naprimer Maribor ne deluje več, Ptuj občasno dela, ne dela. No, zdaj pa vidimo v prvi skupini kar nekaj akcije. Razlik akcije. Skupina je razpadla na dva dela in tukaj bo potrebno pogledati, kaj se dogaja. V vodeči skupini to je Jarc, zanimivo, Glivar je spustil, je v drugi skupini, ampak po moje, da zna Glivar taktično tole zapeljati in mogoče v kasnejšem delu dirke zelo hitro v samostojnem pobegu prijeti do vodeče skupine. Aljaž Jarc, številko 17 na koncu te manjše sedaj skupine, z 52 se potem priključuje Matič Žumer iz ekipe Meblo Jogi, Prokonkret, torej kluba, ki je organiziral tisto drugo veliko nagrado Goriške in Vipavske doline in ki letos praznuje 40-letnico, torej kolesarstvo na Goriškem, ko smo že pri raznih obletnicah. Kako se bo vse skupaj danes tu razpletlo, pa seveda
Mislim, da je to sedaj glavnina, da je tam Kristjan Hočevar, številko 16, torej še en kolesar novomeškega kluba Adria Mobil, ki je nekako narekoval ritem. Zanimivo, iz razpadne skupine se kolesarji po eden selijo v vodečo skupino. Tukaj pogrešam Glivarja, mogoče bo kdo mislil, da navija za njega, vendar glede na rating, ki ga ima, bi danes resno računal, da je on tisti, ki naj bi v Adri delal rezultat. No, pa že v četrtek mu je privoščil moj strokovni za tisti dan komentator Branko Filip, še en nekdani kolesar, zmagovalec tudi dirke po Sloveniji. Morda takrat se ni išlo Galu, ampak morda bo danes na predvsem domačih cestah zgodba drugačna. Ampak ja, zanimivo, da oba razmišljata, pa se nista videla in slišala z Brankom teh dneh. Zanimivo, sicer jaz kolesarstvo spremljam obrobno. Branko pa je le član Adrije in pozna razmere, kakšne so, pa da različno, mislim, da tako. Ni Adri uradno, ampak ja, je Turške kolesarske zveze. Ja, ampak tako še vedno je v tem okolju deluje, ja, in pozna sigurno, kaj, kakšne so razmere. Tu v počasnem posnetku ta že znameniti zavoj, ja, ja, na Kandijski most in čez, recimo. Pa danes je suho, je tu še prednost vendarle, kot če bilo še mokro, ne, verjetno. Kaj sem, jaz sem, osebno sem rajš mu čim težje pogoje, tudi dež sem zelo rad imel, ker takrat jih je takoj nekaj odpadali in tisti, ki se zna voziti, ima v dežju prednost. Je manj kandidatov je, ki so lahko zraven. Nevarnost pa je, to je res, dež je bolj nepredvidljiv, ampak tako, to je treba znati izkoristiti. No, zanimivo razmišljanje. Skratka, sicer pa letos oziroma danes na tej preizkušnji tudi ekipa Q36.5, registrirano v Italiji, gre za razvojno ekipo švicarske ekipe Q36.5, v kateri pa je kar nekaj mladih, obetavnih afriških kolesarjev, recimo številko 251, Hamza Amari, 20-letni Alžirec, potem sta tu 21-letni Eritrejec Ephrem Gebrehtem in še 19-letni prav tako Eritrejec Kudus, pa Kolumbijec Molina in Južnoafričan Travis Stedman. No, med tem se je vodeča skupina zopet združila, tako da imamo spet 16 kolesarjev. Med tem sem pa opazil na posnetku, da je glavna skupina se že kar krepko zmanjšala in od 162 kolesarjev, po mojih, je v dirki mogoče samo še dobrih 100. Kar je za tako dirko, za tako traso, kar normalno, da je vsip nekje vsaj polovičen. Tako je bilo tudi recimo približno na veliki nagradi slovenske Istre in tudi v četrtek na Goriško oziroma v Vipavski dolini, da so bili kar številni odstopi, tudi celotnih ekip. Ja, ja. Te trase niso lahke in za ta del dirkanja v tej spomladi, je zadnjih leta vidimo, da so trase težke, niso več enostavne, ravne, tehnično so zahtevne in če hočeš napredvati, pač moraš take dirke voziti. Tako, sedaj naslednji ta krog kolesarjev še, če se jaz ne motim, če sem pravilno vozil, in potem znova do Novega mesta, ko bodo četrtič in potem še en cel krog, ne, tako da je kar še 32 recimo kilometrov tu do istega končnega cilja v Novem mestu. Prednost tiste obežne skupine znova tam minuta, bila je tudi že nižja, ampak zdaj kot tudi vidite oziroma vidimo vse skupaj minuta, nekako se tu vse skupaj vrti, očitno še morda predvsem za te
kolesarje v glavnini ni napočil trenutek za popoln napad? Ja, nekje bi rekel, da v glavnini ni dovolj močnega kolesarja, ki bi dvignil tempo, da bi prej so nekje 30-40 km držali distanco na okrog 40 sekundah, sedaj je, ko je glavnina se združila in zopet združila moči in postala složna, je takoj povečala prednost za 15 sekund, kar ni malo v tako kratkem času in mislim, da bo zelo, zelo težko, da bi danes glavnina v bežno skupino ujela in verjetno lahko iščemo zmagovalca, pričakujemo iz te vodeče skupine. Vse pa zna narediti dele že v tem usponu iz Otoca, da bo skupina razpadla in potem no, ponovna akcija, vidimo, da je skočil tekmovalec v beli majici, potem za njim pa tudi, tudi ostali vprašanje, ostali če bo ta pobeg uspel. Mislim, da je Glivar, no, ja, so se že združili. To so zdaj tista tipanja še in očitno vsi čutijo, da bo šlo za res in bo potrebna akcija, da se skupina zmanjša in potem v mogoče šestih, osmih kolesarjev jeti do cilja. Skupina pa nima kakšnega hudega tempa, ker je od spredje so sicer kolesarji po enem, potem pa je to odpravimo čez celo cesto, nastane grost in kadar je tako, tempo ni posebno hud. Potem dodamo, da se danes je začelo oziroma začenja tudi sezona v gorskem kolesarstvu z mednarodno preizkušnjo v Vrtojbi, dirka sodi v razred C1 Mednarodne kolesarske zveze UCI, torej v tem olimpijskem krosu, ubežniki pa znova čez ta že znameniti leseni most ob gradu na desni strani na gradu Otočec oziroma ob gradu Otočec, prejle sem že dejal, da je to edini grad v Sloveniji na otoku in če se ne motim vse v njem, pred leti seveda poroči tudi naš hokejski zveznik Anže Kopitar. Ja, res je. Zdaj še vedno uspešno igra v Los Angelesu in zdaj so v končnici. Mislim, da imajo že toliko zmag in tako prednost, da se sigurno letos uvrstijo v končnico. Anže ima že dva Stanleyjeva pokala in mogoče se mu nasmiha letos tudi tretji. No, če smo že prej govorili o tretji, gre rado, bomo videli. Sedaj znova po tej čudoviti pokrajini. No, še je kakšno besedo o teh mostovih. Ti leseni mostovi, v kolikor je mokrop, pa so sila nepredvidljivi, nevarni. In tukaj pa ni znanja, da bi rekel, bom se tako in tako zapeljal, je pa, če je mokro, enostavno treba previdno se čez zapeljati in ne biti v kakšni gužbi, ker lahko vsak dotik, vsaka nenadna sprememba smeri lahko povzroči padec. Bojan Ropret, trikratni udeleženec olimpijskih iger, hvala še za tole pojasnilo, mi gremo k naslednjim oglasom. Cilj je pripravljenost. Da napreduješ. Priskočiš na pomoč. In predaš znanje. Ko imamo skupen cilj, vsak postane najmočnejši člen. Slovenska vojska. Enotni.
prvega, drugega. Znova smo v živo, kot radi rečemo. To je tista prva ubežna skupina oziroma združena, če smo bolj natančni, še 28 km do tistega ciljnega prostora v središču Novega mesta na glavnem trgu, potem pa še cel ta balkanski krog in šele potem se bo vse skupaj odločalo na 8. veliki nagradi Adrie Mobil. Naj povem še to, da je UCI komisar danes Nevenka Sreš, ne, direktor dirke in kluba in prvi mož dirke po Sloveniji, pa že omenjeni Bogdan Fink, sicer pa predsednica novomeškega kluba Mojca Novak, športni direktor Marko Kump, Srečko Glivar, trener pa zdaj zadolžen tudi za ekipe na tej dirki. Skratka, veliko je teh ulog in pomembnih ulog in kar velik zalogaj, recimo, Bojan, organizirati vse skupaj, ne? Ja, tako dirko organizirati je velik zalogaj. Tudi klub voditi v taki veličini, kot je Novo mesto, je zalogaj. In pomembno je nasploh, moje mišljenje, da športniki, ki so v nekem športu, da tudi potem po končani aktivni karieri ostajajo v športu in pomagajo nazaj športu, ne? In to tukaj se jaz vedno navežem na nogometaše. Oni nobenega svojega, ki neha z aktivnim igranjem, ne pustijo, da bi šel kaj drugem. Vsi dobijo neko vlogo v svoji panogi in tudi kolesari bi se mogli tega zavedati, ker veliko, kljub vsemu, veliko kolesarjev vsako leto preneha in vse te potem kasneje doštudirajo, imajo kariere, zveze, kakorkoli že, lahko in bi morali pomagati svojemu športu naprej v kasnejšem življenju. Glavnina zaostaja, Bojan, samo še 40 sekund. Ja, to je bilo zdaj po klancu. Glavnina se je majčkan ustavila. Ni bilo, jaz sem sicer pričakoval, da bo v klanec kakšna akcija, da bo vodeča glavnina razpadla. Medtem pa od zadaj glavnina še vedno narekuje tempo, zdaj so se zorganizirali in mogoče pa bomo videli še združitev v zadnjem krogu. Če sem prav videl, tam tisti bežni skupini, tudi številko 25, Nadan Gregorčič. Upam, da sem pravilno vse skupaj razbral, ki ga vsaj po tistih prvih podatkih, ko je nastajala to bežna skupina, tam nisva imela zapisanega. Ne, Natana nisva imela zapisana, lahko pa povem, da gre za zelo perspektivnega kolesarja. On je v mlajših kategorijah med dečki zmagoval praktično vse dirke, kjer se je vozilo, in res talentiran kolesar, od katerega bi moral še kaj več pričakovati kot samo recimo vožnje v tej kategoriji, kot je danes dirka. Torej vozi za ekipo Ljubljana Gusto Santik, no tudi izpisani kolesari, ki so v tej ubežni skupini. Sicer na tej grafiki ga tu ni. Dejal sem, kar veliko je bilo teh kolesarjev oziroma v tisti skupini. Upam, da nisem kaj narobe videl kakšno napačno številko. Naj povem, da ima Natan Gregorčič številko 25. No, kljub vsemu mislim, da se Natan zasluži, da ga omenimo, zato ker je bil resnično perspektiven kolesar in še vedno je, in vkolikor se bo razvijal tako, kot se je začel v mlajših kategorijah, potem si zasluži omembe. Nekaj težav imamo s signalom, to se dogaja, kajti jasno za te spletne prenose sploh ni na voljo toliko sredstev in predvsem tehničnih sredstev, zato še nekaj tistih najlepših utrinkov prve te v seriji treh dirk po slovenskih cestah, torej velika nagrada slovenske Istre. Deveta je bila po vrsti, torej pred tednom dni, ko je bilo prav tako kar nekaj sonca, ki je spremljalo vse te kolesarje na cestah, torej izolske, koprske in piranske občine. Na koncu pa je bil najuspešnejši
Poljak Proc, kot boste videli. Torej, to se zgodi, da stanemo, kot rečemo, brez signala, da ja vsem ni na voljo toliko tehničnih pomoči in skratka, je pa prav, da smo potem, ko ste že videli trenutke velike nagrade Goriške in Vipavske doline, se spomnili tudi, kako se je razpletla ta uvodna dirka tega slovenskega trojčka v tem pomladnem času, torej v drugi polovici marca. Še eno glas imamo, potem pa zaključek tiste današnje preizkušnje v Novem mestu in okolici. Cilj je pripravljenost. Da napreduješ. Priskočiš na pomoč. In predaš znanje. Ko imamo skupen cilj, vsak postane najmočnejši člen. Slovenska vojska. Enotni. Abi tudi vozil gor. Zdaj pa se torej pripravimo na zaključek. Še 23 kilometrov, torej osme velike nagrade Adria Mobil. Izjemno zanimive kolesarske preizkušnje. Zadnje v tem marčevskem terminu treh dirk po slovenskih cestah, ampak te bodo znova v ospredju tudi še širšega kolesarskega kroga v juniju med 14. in 18. Tu se je sedaj nekako prišlo do združitve ubežne skupine in glavnine, kar se nekako Bojan tudi bolj ali manj napovedovalo. Potem še poskus kakšne akcije, kakšnega solo pobega. Verjetno bomo še kaj videli v tem predzadnjem oziroma potem zadnjem krogu. Ja, tukaj je prišlo do združitev. Vodeča skupina očitno ni imela več interesa do sodelovanja in zdaj je po moje večja verjetnost, da bo prišla velika skupina v cilj in da bodo ekipe, ki imajo dobre šprinterje, nadzorovale, da bodo vozili z dokaj visokim tempom, da bojo pobegi dokaj hitro neutralizirani. Je pa res, da je treba še priti čez klanc in šprinterje pripeljati preko klanca in to je pa mogoče za koga tudi težava še, ampak dirka postaja zanimiva. Nekako tako, kot je v tisti izjavi, če se spomnite, napovedal tudi Luka Kolnagi iz ekipe Green Project Bardiani, torej, da bodo poskušali nadzorovati, kaj ti v ekipi imajo dva odlična sprinterja. Ta ekipa je po tistem rangu najvišja oziroma bi moral nekako prevzeti vlogo favorita. Ja, to smo tudi pričakovali. In ko je bila skupina toliko velika in složna, nekaj časa sploh niso sodelovali v begu. In ne v odzadej v lovljenju in to me je malo presenečilo, ampak očitno so toliko samozavestni, da vajo, kako hitro lahko vozijo, kako hitro lahko neutralizirajo beg in da imajo take kolesarje, ki znajo prideti, so sposobni prideti preko zadnjih usponov in potem tudi v samem šprintu pripraviti teren za svoje šprinterje in mogoče se jim bo išlo, ampak tudi mi imamo kakšne skrite edute še in počakajmo, da bomo prišli v zadnji krog, če zadnji spono. Tukaj je zopet napad, to mislim, da je nekdo iz kitajske ekipe, če ni to ta Kolumbic, ko je bil prej v begu in zankrat skupina ne odreagira,
do cilja 21 km, kar se na tej progi da pride tudi v solo pobegu. Hiter v naslednjih kilometrih bomo videli, kaj bo to pomenil. Razlika je, že nabral nekaj, je kaj po oceni vsaj 100 metrov. Je pa to številka, ki sem videl, 84. Je član torej te China Glory Continental kolesarske ekipe Jacobs Smith Wilson. V vhodu v Novo mesto je dost zdavita cesta in kolikor se bo zgubil iz vidnega polja skupine, potem ima višjo verjetnost, je veliko večja verjetnost, da bo v begu strajal dlje časa. Namreč skupina kolesarja pred sabo vidi, je nekako magnet in bolj, so bolj dovzetni do tega, da bi vlekal. No, vidimo pa v skupini so tudi še naprej, dva, trije kolesarji, sedaj je kar nekaj skokov tamle in skupina se je očitno predramila in bomo videli, kaj bo na izhodu iz samega novega mesta. Tega dogajanja bo seveda verjetno iz kilometra v kilometra, kilometra več. Ja. Kako ja. Je pa v Belgiji recimo, kaj ti vem, da spremljaš tu na računalniku. 27 km do cilja, Wundt-Vandaert in Laporte pa imata že minuto in 30 prednosti pred skupino. Skupina je pa zdaj združena. Prednost je velika, vendar vsi te velike, te težke klanci so šli mimo in zdaj je samo kakšen vreme, ne vemo, ali je veter, kaj je tam gor in vkolikor nekakšnih hudih vremenskih razmer, potem skupina to še vedno ne z lahkoto, ampak s težavo lahko izniči ta beg. Je pa Van Aert potem seveda, to smo videli tudi že med tednom, ne, v teh sprintih lahko tudi med favoriti. No, je boljši šprinter kot Laporte in tukaj verjeten gre za klubski dogovor. Oba dva sta si z istega kluba, med profesionalci je pa itak hierarhija jasna. No, pred zadnjič sedaj čez to novomeško znamenitost. Dva sta tu kolesarja, slišimo in seveda tudi zvone, slišimo tudi legendarnega spikerja Janka Hrovata tam, slišimo tudi zvonec, prednost pa je nikakršna praktično. Minimalna, nikakršna skupina se je prebudila, vidimo, da so tudi kolesarji že postavljeni vsaj po dva, po tri iz iste ekipe in mislim, da bo kakšen napad bo verjetno še, ampak pričakujem, da bo šla skupina takole skupaj v zadnji krog. Sodnico ste slišali oziroma slišali zvonec in videli, zdaj pa na vso moč, torej še zadnjih 18 km, še enkrat do Torca in nazaj in potem ali solo pobeg, ali pobeg manjše skupine, ali pa množičen sprint, kar veliko opcij odprtih. Ja, res je, odprte so zdaj, lahko rečemo vse opcije, vendar po mojem mišljenju bo tukaj glavno vlogo odigralo skupina, ekipa, ki ima dobrega šprinterja in dobre kolesarje. To imamo vsaj dve, tri takšne ekipe noter, ki bodo stavile na šprint in bodo držale skupino več ali manj skupaj. Lahko bo še kakšen takle solo pobeg za kratek čas. Mogoče po zadnjem klancu še nekaj več tega, ampak da bi pa tukaj le se zdaj kakšen odločilen pobeg naredil. Vsaj do pod klanca pa skoraj da ni verjetnosti. Tako, torej prestolnica Dolenjske ob reki Krki, kjer so prve naselbine, sploh tudi na okljuku reke Krke, obstajale že dolgo, dolgo pred nami, že tam nekako po letu 1365 bo danes doživela še en kolesarski praznik, seveda potem
še večjega tistega ob na cilju kolesarske dirke po Sloveniji v juniju, sicer pa v Novem mestu preplet različnih osebnosti z različnih področij, velikih, pomembnih osebnosti. Ne nazadnje se tu rodil tudi Leon Štukelj in sicer 1898. Še vedno najuspešnejši slovenski olimpijec s šestimi medaljami, od tega tremi zlatimi, dve v Parizu 1924 in potem eno zlato še v Amsterdamu, pa srebro še potem ob koncu v Berlinu. Lahko bi bila ta zbirka morda tudi še kaj večja, če se bi takratna kraljevina udeležila igro Los Angelesu leta 1932. Po tem velikanu slovenskega, ne samo športa, ampak sploh slovenstva, je v Novem mestu poimenovana tudi športna dvorana, sicer pa častni naziv občine Novo mesto ima tudi recimo akademski slikar Božidar Jakac, ki se je rodil v Novem mestu slabo leto za Leonom Štukljem, pa baletnika Pino in Pija Mlakar, recimo ta zadnji naziv, je dobil še en športnega področja, če ga smemo omeniti, to je Janez Penca, ki je bil izjemno uspešen v tekih na 400 metrov z ovirami, pa 110 metrov z ovirami. Dolgo leto je bil rekorder nekdajne države v teku na 400 metrov z ovirami. Toliko morda še, da malo prepletemo šport, Novo mesto in velikane slovenstva. V počasnem posnetku pa to prihod na ta, kot rečeno, znameniti Kandijski most, ki je bil zgrajen leta 1898. In je prav za svoje značilne te kovinske konstrukcije tudi nekaj posebnega. Glavnina, 15 km pa je še do cilja. Ja, tukaj je glavnina skupaj, narekovanje visokega tempa in lahko pričakujemo, da bo tako vsaj do otoca, potem pa v klanec in po klancu oblikovanje šprinterskih vlakov, kjer pa upam, da ima Krka kot naš najmočnejši klub dovolj močnih mož, da bodo pripravili šprint tudi za svojega šprinterja. Dobro, Krka oziroma zdaj v zadnjem dobi Adria Mobil, ja, ampak je že prav Bojen. Se uproščam. Ne, že prav, ker smo se itak prej sva se vračala v tiste čase Save, Roga, zdaj so pa tu drugi nazivi, ja. Ljubljana, Gusto Santik, Cycling Team Kran, ampak vemo, da brez tistih osnov iz nekdanjih časov ne bi bilo tudi teh klubov, verjetno, ja, teh dosežkov. Vem, to starom, še včasih vide, Kran je bila Sava, Ljubljana Rog, in v našem žargonu ljubljančnem še vedno pravimo Rogači, nam Savčanem, Krančan in tako naprej. Potem je bila Krka, ja. In tako naprej, ja. Ne, tako da nič narobe, Bojene, vse, smo vse hvala, razumeli. Hvala. Ja, zdaj se bo povsem posvetila dogajanju, dovolj je bilo vseh nekih podatkov, zanimivosti, razen če se bo v Belgiji na tisti veliki dirki kaj posebnega zgodilo, oziroma če bo kateri od Slovencev morda še v kakšni vlogi, ampak ne smemo biti prezahtevni, tudi fantje so samo ljudje, ne tudi naši kolesari, pa že tako so nas dobesedno razvadili v zadnjih letih. Ja, se strinjam, no v Belgiji na dirki imamo v odspredu še vedno Mohoriča, samo Van Aert in Laporte imata pa še vedno minuto in pol prednosti, kar je pa kar velik. Do cilja je pa še 20 km. No, medtem pa kolesarji se že spuščajo proti otočcu. Je to še vedno William Smith, ja, iz ekipe, torej iz Kitajske. Bil je že v skupini, se je malo predahnil, se vzel mečken odmora. In ponovno sprožil napad,
Očitno ga skupina ne prepoznava kot nevarnega in ga kar pusti na sicer varni razdalji 100-150 metrov. Kar pa bi rekel za njega kot kolesare, ko ga gledam, kakšne konstitucije je, dvomim, da bi lahko prišel preko klanca za neko utepljivo prednostjo in potem nadaljeval v solo vožnji do samega cilja. Pa smo videli enega domačina, ki je vozil v nasprotni smeri, ne, če se izrazi tako, kot se veliko krat dogaja, ampak če se ne motim, je to drug član, to je številka to je 85, ja, ne 84, ja. Se opravičujem, prej se mi je samo dozdevalo, ampak tudi ko imajo zvite kolesari te številke na majicah, ni več ista ekipa, je torej ta ekipa, torej kitajska ekipa, ampak Luca De Rossi. Verjetno je ta ekipa stavi na posamične napade, ne nazadnje, če kolesar v tem zadnjem delu dirke upa in zmore pospešati skupine, nekaj časa vozil tudi spredaj, upozori na sebe in mogoče se mu pa kdaj tudi izide in tudi kakšni drugi športni direktori ga opazijo kot potencial in ga potem angažirajo v boljše ekipe. Tako da te napadi, kot so tukaj, se vedno dogajajo za nekim razlogom, ne nujno za temu, da bomo pa probali zmagati, ampak včasih so tudi drugi interesi zadaj. De Rossi pogleduje sicer nazaj, da vidi, kje so ostali njegovi konkurenti. Kakšne prav hude vidljivosti ni, vendar prednost po oceni niti ni 100 metrov, tako da ves čas ga ima skupina v vidnem polju. In to je sedaj tudi kamera pokazala, tako, ne, praktično. Tukaj ni možnosti, da bi naredil kakšno prednost, tudi skupina ima interes, vidimo, hitrosti so visoke, skupina po takmu klancu dol, ko je tukaj, gre lahko bistveno hitreje kot pa kolesar sam. To je pač vpliv zavetarja, inercija skupine in tam so hitrosti lahko tudi 10-15 odstotkov više, kot pa če gre kolesar sam. Še zadnjič danes na most. Otorcu oziroma čez dva lesena mostova. No. No, ta veliki skupini, ta zadnji kolesar je pa že zelo utrujen in komaj čaka, da bo konec dirke. To je pa začelje dirke. Uspelo mu bo dirko končati, ker je tudi svoj vrsten uspeh. Nikoli pa ne veš, kakšen boš tisti dan in noben od kolesarjev, ki je na štartu, ne more reči, jaz bom pa da on siguren takole in takole priživ v dirko, lahko prije do krize in potem upaš na to, da boš priživ v dirko. Kolesarstvo je vseeno šport, ki gre na izčrpavanje in 4 ure ali čez voziti pod visokim ritmom, kjer bo poprečen puls verjetno nekje na 60-70% maksimalnega pulsa, ni enostavno, ni lahko. Poraba energije je velika, zakiselnost je velika. No, tukaj je vzpon, začel se je vzpon in vidimo, da kolesari gre kar na pedala, stoje, kot pravimo, in dva hitrost ne bodo. Dva kolesarje iz ekipe Green Project, ja, v tej svetlo-belo-zeleni opremi. Kolesar Kranjske z Kranje in napad. Mislim, da je cycling team Friuli, če se ne mislim, motim. Mislim, da, ja. Saj pod resu sodeč. Ja. Dober napad, skupina se je raztegnila, tudi ima nekaj metrov prednosti že in tukaj se gre za res. Je pa vprašanje, koliko prednosti bi se lahko uspel zagotoviti, ker in kako bodo potem odreagirale šprinterske ekipe, šprinterski vlaki po samem klancu in okolikor bodo šprinterji zraven, bodo ti vlaki zelo, zelo hitri in tukaj, če nimaš pol minute prednosti do samega cilja, sam ne moreš priti. To pa je začele grupe. Je pa bil trenutek verjetno kar ugoden za tak, vsaj poskus bega, ne? Ja, trenutek je bil ugoden, samo koliko se pa izide, to pa nikoli ne moramo vedeti. Očitno,
Tisto še 32. Še dva kolesarja. To sta vodiča kolesarja zdaj. Nista še povsem na vrhu, sta že skoraj na vrhu spona. Ko nam bo kamera pokazala, kje je skupina. Martin Dina iz češke ekipe. Tukaj je konec klanca, vhod na glavno cesto za Novo mesto. Samih težav s klancem je zdaj praktično konec, mečkan je še velovitega, ampak to ni nič posebnega. Zdaj pa treba to v visokem tempu nadaljevati. In te dva kolesarja sta bolj mečkana, lažja kolesarja, gre sta dobro v klan, zato sta se tudi odpeljala, zdaj jo pa prišli do izraza pa drugi hitrejši kolesarji. To je Davide de Cassan, ki pa je medtem že spustil, ja. Ima dovoljno, tudi skupina je praktično prednost. Priblizu tu, ja. 30 metrov in to ni variante, da bi lahko prišel sam. Davide de Cassan, torej član ekipe Cycling Team Friuli, ki je razvojna ekipa Bahrajna. No, se je pa on pokazal kot dober kolesar za klanc, da ima eksplozivnost v klanc, da lahko odpelje. To še v počasnem posnetku, prosti tako, Bojan, ja, takole nekako lepo pospeševanje in strani. Tudi potem nadaljevanje v visokem ritmu, lepo vrtenje, tako da je potencial in siguren bomo ga še videli tudi v glavni ekipi Bahrajna. No, tukaj se je že odločil, da ima nekje dovolj. Odzadaj pa že formacija ekip, ki se že združujejo v vlake in samo čakajo, kdaj bo potrebno začeti voziti na polno. Medtem še eno so imeli poizkus. Green Project, ja. Ki pa ga verjetno vsaj skupina ni prepoznala kot kaj posebno nevarnega, zato so ga pustili, da bo imel mogoče 100-150 metrov prednosti in no, da reži od zadaj tudi akcija. In kolesari so zapustili Rateš, ja, kraj v občini Novo mesto pod Gorjanci, kjer je tudi kolesarsko društvo Papež Podgorje. Ja, tukaj je, to je od Sandija Papeža nekje klub zdajšan in Sandi kot bivši kolesar, tudi balkanski prvak na tej progi, bil je zelo dober kolesar, vendar v tistem obdobju tudi bil je kandidat za odhod med profesionalce, pa se tudi takrat njemu ni to uspel preleviti. Sedaj dva kolesarja z malenkostno prednostjo pri tem spustu. Bomo kmalo videli tudi startne številke, torej 136. 214. Je, torej Manuele Tarozzi, ekipa Green Project Bardiani in 214, to pa je kolesar iz ekipe Astane, torej ta razvojna ekipa. To sta oba kolesarja iz dobrih Daniel ekip. Pronski. Oba dva kolesarja prihajata iz dobrih ekip, iz teh ekip, na katere računamo, da bodo tudi v samem zaključku najbolj aktivni. Očitno je on bil eden od ja, verjetnost je ta kolesar tisti, ki je bil nekje dud za sprobati solo pobeg, vkolikor pa ne bo to šlo, pa potem ekipe sestavijo, sploh Bardiani bo sestavila vlak in bo probala svojega šprinterja pripeljati v cilj. Ta Daniel Pronski je bil nekako, je torej Kazahstanec iz te ekipe, 22 let mu je, je bil nekako tam na spletni strani te specializirane kolesarske spletne strani omenjen kot morebitni favorit na današnji dirki. Ja, je kolesar, ki ima zmožnost v zadnjih kilometrih pospešati in peljati v visokem tempu in lahko s prednostjo 10-15 sekund pride tudi v zadnjih 3-4 kilometrih v cilj. Tako. Sploh na taki progi, ko je tukaj, ko ni čista ravnina, ko so ovinki, in vkolikor se bi dobila prednost, da jih skupina ne bo imela skozi v vidnem polju,
potem imata več možnosti za uspeh. Manuele Tarozzi, torej. Trenutna prednost je pa nekje 30-40 metrov in skupina praktično priklaplja v tem trenutku. Ja, so no, že sta že ujeta, torej oba. Zdaj pa že vidimo ekipe, ki so postavljene v vlake in tukaj bo že zadnjih 6 km. Zdaj bo pa pestro boja. Bo pestro in ja. Visok tempo. Naj pa povem še to, da čim višji, ko je tempo, manj gneče na cesti, vse skupaj je bolj varno in težje prihaja do samega paca, do kakšnega pririvanja. Mogoče samo v zadnjem kilometru, ko se peljejo na Kandijski most, tam imamo dva dokaj zahtevna ovinka in če bojo tam ne bo visoke hitrosti, zna prijeti do gneče. Tudi gradbišče tu, torej gradnja, verjetno kolesarske steze, upam. Ja, mislim, da je to kolesarska steza bodoča. Slovenija se tudi po tej plati delno razvija, pravim delno zaradi tega, ker je zadeva vse po delih delana, ni delano, da bi povezali dva kraja skupaj v enem šusu, v enem delu, ampak malo naredijo tukaj, malo tam in potem ne vemo, kje bi šli, ali gremo lahko po kolesarski stezi, ki moramo je dol in sama zmišljava prihaja, ampak upajmo, da v naslednjih 5 letih, mogoče še prej, dobimo povezave in urejene kolesarske steze. Tam pa 5 kolesarjev spet, ampak znova samo z nekaj metri prednosti pred glavnino, še 5 km. Ti nevarni sicer otoki, ampak kar dobro organizirano in zavarovano ter opozorjeno strani tistih sodnikov na motorju, ki se premikajo in varnostnikov, tako da vsaj v tej glavnini vsi srečno mimo, nekateri po levi, nekateri po desni strani, kolesari pa so sedaj, vsaj ti, ki so bili tu v spredju, uvideli, da s kakšnim samostojnim pobegom ne bo šlo. Znova člani ekipe Green Project Bardiani nekako v spredju. Diktirajo tempo. Ja, in kar 3 ali 4 so in bodo poizkušali seveda pripraviti teren ali za Luko Kolnagija ali za morda Ricarda Luko. Tudi Adria je tik za njimi, svojim vlakom in mislim, da je desno na robu bilo tudi nekaj kolesarjev Gusto Santiga iz Ljubljane. Ostalih pa trenutno ne vidim, tukaj je začelje skupine. Je pa skupina se je primerno zmanjšala, kar je pač normalno. Verjetno bo še kakšen od kolesarjev, ki zdaj narekuje visok tempo, ko bo svoje delo opravil, odvil in šel počasi do cilja, tako kot vidimo to tudi na ProTour dirkah. Tako še 4 kilometri. Sedaj bo razburljivo, napeto in dramatično. Katera ekipa ima največ še dovolj svežih kolesarjev? Tu pa je seveda sedaj priprava na oziroma priprava terena za sprinterje. Tako je, zdaj samo še priprava terena in vzdrževati čim višji tempo, da sprinter, da se mu ni treba prerivati, boriti za prostor. Namreč vsaka borba, vsak dotik pobere nekaj energije, vse, kar je treba spremembe ritme delati, to je vse poraba dodatne energije, ki pa je šprinter rabi za zadnji skok, ker mora sprožiti maksimalno moč, ki jo razvije. In tukaj v tej kategoriji dober šprinter mora razviti tudi po 1600 in več vatov v samem še šprintu. Še napad oziroma bolj poskus napada. Ja, je poskus, vendar tukaj je majhna vzpetina. Kraj je primeren, čas je primeren, ampak da bi v zadnjih 3 kilometrih lahko prišel, pa zelo, zelo dvomim. Namreč zdaj, ko se bo skupina spet prevesla, ko se bo cesta prevesla navzdol, tako kot je zdaj, bo skupina lahko peljala z visoko hitrost, 170 in več kilometrov na uro, en sam kolesar pa tega zelo, zelo težko zmore. Se ne motim, je bil to
kolesar češke ekipe ATT Investment 234, Tomaš Jakubek. On poskuša 2 km, čeprav smo videli tudi recimo v nedeljo na veliki nagradi slovenske Istre dva nevarna, bom dejal takole, glede na statistiko oziroma na sposobnost kolesarja, pa potem ni šlo do konca. Bila sta ujeta in potem tisti zaključni sprint večje skupine. Tukaj izgleda dobro, če bi tako pogledal. Dva bosta zdaj v vodstvu spredaj in v kolikor bosta sodelovala, seveda, če imata še toliko moči v sebi, da bi lahko zamenjali, ampak je Pek je neutraliziran, praktično neutraliziran. Za trenutek je bil to član Astane, Andrej Remke, ja, je že neutraliziran, 215, ampak... In sedaj vidimo, da so po 2, 3, 4 kolesari iz istih ekip. Zanimivo, Bardjani so se pomaknili nekaj nazaj. In, ali bo Tilen Fingst dobil priložnost? Ravno sem hotel reči, Adria, ne vidim jih čisto v odspredju, mogoče na 10-15 poziciji, ker pa za, niso še v zadnjem kilometru, kilometr pa pol do cilja, tukaj je to še v redu. Ta pozicija bi bila lahko še v redu. Ampak zdaj bodo ekipe morali se pripraviti dobro Bardjani izhodišče za vstop na Kandijski most. Tukaj je zadnji kilometr, rdeča oznaka, hudičev jezik, kot pravimo. Ja. In spust proti Kandijskemu mostu, ovink, dolg ovink, neugoden asfalt. So bi hitrosti že visoke, ne? Tukaj je hitrost lahko tudi 70 in več kilometrov na uro in sem pripričan, da on saj toliko vozil. Ali sta tu v spredju kolesarja Green Projecta? Tako je. In potem so že pred samim, skoraj pred samim mostom. In... Ja, pa je. Mislim, da je Finč na tretjem ali četrtem mestu. Ja. Tu je sedaj s to kamero, z drugega zornega kota. Ja. Janka je, že slišimo, tudi Fingst je blizu. In upajmo, da mu je še ostalo kakšen vdih. Je, še gre. Troboj, torej v tem sprintu. Ali morda Fingst, da. Bravo. No, moje predvidevanje, da bojo za Fingsta pripravili dobro izhodišče. Če mu niso sami pripravili, pa zelo izkoristiti ostale kolesarje in izkoristiti poznavanje domačega terena. Sicer bova počakala še na vse te uradne rezultate. Trije kolesari so bili nekako tam poravnani, tisti zadnji liniji. Tu ta cilj pride kar hitro po mostu. Ne? To kolesarje vidimo, kje je kdo bil in tukaj ni, da bi roke dvignil, če ni zmagal. Je sigurno imel tako prednost, da je videl, da je prvi. Tu je torej Tilen Fingst, kolesar iz Mozirja, če se jaz ne motim, v zadju v beli majici, torej majici državnega prvaka, tudi Kristjan. Najizkušenjši, ja, Kristjan Koren, 36 leti. Tilen Fingst pokazal, da je sprinter najvišje klase, in, da je odlični torej, in še tale fotografija, torej zmagovalec tretje tiste etape v Umagu, potem tretje mesto v četrtek po Vipavski dolini in zdaj na najvišjo stopničko takole za popoln izplen tega slovenskega trojčka, kaj si želimo, lahko še več, skratka, Tilen Fingst, čemu ni uspelo oziroma bilo dano v Novi Gorici, pa je v novem mestu. Poglejmo še enkrat po časnem posnetku, kako se je vse skupaj tu odvijalo. Ekipa Green Project je pripravila teren za svojega kolesarja na tretjem mestu, tam belo-rdeči modri majici, pa Tilen Fingst, številko 15. Tu pa je imel potem, kot bi rekel Primož Roglič, prave noge, dobre noge, najmočnejše noge, ja, in
za sicer pol kolesa ali morda še kaj manj, ampak pomembno je in takoj tam v objem nekaj težav očitno pri vstopu nekaterih kolesarjev. 145 je bil drugi. Na drugem mestu pa kolesar Filippo Fortin, torej iz ekipe Maloja. Sicer bomo počakali še na uradne rezultate, ekipo, ki jo vodi Gregor Pavlič. Gre za nemško ekipo. Bomo videli tudi te vse končne rezultate, očitno tudi padec tam, nismo sicer videli celotnega dogajanja pred vstopom na Kandijski most. Tu pa Tilen Fingst, če se ne motim, kolesar iz Mozirja, ki je danes navdušil svoje, torej navijače, pristaše, predvsem pa člane, podpornike novomeškega kluba Adria Mobil, ki je vse skupaj tudi organiziral. Tu še prihod v cilj potem tiste druge dele skupine oziroma glavnine, ki se je kar razbila nekateri oziroma enega od kolesarjev vidimo tudi kar peš. Očitno je res prišlo tam do paca. Vedno se pač lahko zgodi kaj takega pri tistem ostrem zavoju na Kandijski most. Vsi niso imeli očitno dovolj sreče, da bi prišli brez poškodb. Upajmo pa noče, kakšno kolo skupilo, Bojan, da so vsaj kosti ostale cele. Jaz bi še pokomentiral sam šprint. Namreč ekipa Green Project Vardjani je pripravila dokaj dobro izhodišče za svojega šprinterja, vendar so imeli v zadnjem kilometru samo dva kolesarja, kar pa je bilo premalo za, bom rekel, zanesljiv šprint. In njihovega kolesarja so pustili na 350 do 400 metrov do cilja samega in je moral tam začeti šprintati in potem je enostavno zmanjkal. Mislim, da je bil potem tretji Luka Kolnagi, številko 131. V tem pa lahko rečem, da naš kolesar Fingst je pa to zelo dobro izkoristil. Je počakal na pravi trenutek, da sta one dva naredila že šprint in on je potem samo v zadnjih 100 metrih dodal še tisto piko nek odpravimo in zapelil mimo njih in zmagal dirko. In to kaže na zelo visoko kolesarsko inteligenco in Fingst se zna razviti v res vrhunskega šprinterja. Torej Filippo Fortin, ki je bil že dvakrat na najvišji stopnički na veliki nagradi Adria Mobila. Ste videli na drugem mestu, na tretji Luka Kolnagi. Je pa tam med tistimi najboljšimi bil tudi član ekipe Ljubljana Gusto Santik, mladi Hrvat Viktor Potočki. Skratka, to se je dogajalo in zgodilo. Mi gremo k oglasom, potem pa bomo morda tudi slišali najuspešnejšega na današnji dirki in obenem tudi najuspešnejšega Slovenca danes. And just let it go.
Torej, tretja v nizu enodnevnih kolesarskih dirk po slovenskih cestah v drugi polovici marca se je tu v Novem mestu končala na najlepši možni način. Tilen Fingst, član Adria Mobil, torej kluba prireditelja, je bil v tistem sprintu trojice najmočnejši. Filippo Fortin, ki je že dvakrat to dirko dobil, je bil drugi. On sicer v nemški ekipi, ki je danes poveljeval Gregor Pavlič, torej ta ekipa Maloja, Pushbikers, tretji pa Luka Colnaghi iz ekipe Green Project Bardiani, tista elitnejša ekipa. In še Bojan, izvoli. Ja. Lih v kadru smo videli Jureta Pavliča, enega naših boljših prvih profesionalcev. On je tudi zmagal Inter Giro, tako da eden od naših boljših bivših kolesarjev. Dobro, hvala, prosti. Pa tudi selektor mladinske reprezentance Avstrije. On je bil poročen v Avstriji, dolga leta gor živel in še vedno deluje v kolesarski zvezi Avstrije. No, in ekipo danes je pa vodil Gregor Pavlič, ja, ne kot v vlogi športnega direktorja. Mi pogledamo še enkrat ta trobo. Ja, ob koncu je bil Fingst kar konkretno še več kot za polovico kolesa močnejši od Fortina in Colnaghija, ampak čudovito, ko si že prej dejal, izkoristil tudi poznavanje verjetno malce tega terena, tega zaključnega tu vzpona praktično do tega sprinta na glavnem trgu v prestolnici Dolenjske in prestolnici slovenskega kolesarstva, če smemo takole reči. Tu se končuje tudi že tradicionalno dirka po Sloveniji. Ja, lepo se je videl na posnetku, kako je Fingst v zadnjih 100 metrih pospešil. Prej je bil v zaveterju, mu ni bilo treba. Imamo pa še izjavo, ja? Tilen Fingst, čestitke ob današnji zmagi za ekipo Adria Mobil na domačem terenu, praktično v Novem mestu, kjer je doma Adria Mobil. Kako se počutite ob tej zmagi in ali bi to tudi plan v štartu, da pride ekipa, bi se glavnina skupaj ali je kakšen drug načrt? Ja, zmaga na domačem terenu, mislim, da smo si vsi želeli. Vedeli smo, da smo dobri in mislim, da smo mogli upravičiti to dobro dirkanje, ko ga že kažemo celotno sezono. Ja, imeli smo A plan, da bo šprint glavnine, ampak je po uri pa pol šlo obeg 14 kolesarjev, imeli smo pokrito z dvema kolesarjama, tako da razmišljali smo malo, a bo prišel obeg, sicer so ga ujeli in to je bil pol A plan, da s fanti so mi pripravili res dobro pozicijo pred vstopu na most, potem smo pa šprintali. Čestitke. Tako, torej, slišali smo prvi odziv zmagovalca velike nagrade Adria Mobil, drugega Slovenca, ki je bil uspešen na tej dirki, dve zmagi ima njegov športni direktor sedaj Marko Kump, ki je bil najboljši leta 2015. In zanimivo, tudi takrat je bil drugi Italijan Filippo Fortin, Marko Kump pa je dobil tudi peto izvedbo, torej leta 2019. Torej, kar nekaj zanimivih teh prepletov tega dogajanja. Lahko bi temu tako rekel. In tukaj Marko Kump je bil imenovan tudi Dolenjska puščica, zelo dober šprinter, tudi v svetovnem merilu je kar nekaj velikih šprintov dobil in očitno svoje znanje predaja Fingstu in, kot sem prej omenil, kaže na visoko kolesarsko inteligenco in upajmo, da dobimo zopet novega odličnega šprinterja. Bojan, morda še dve besedi, kako se je razpletlo na veliki kolesarski dirki v Belgiji. Ja, presenetljivo, v begu sta bila
Wout van Aert in Laporte, in po rangu bi rekel, da bo van Aert, da bo klubski dogovor, da bo van Aert zmagal, vendar je zmagal danes Laporte, van Aert se je podredil verjetno ekipnemu duhu. Matej Mohorič nimamo slike. Padel menda, ne? Mohorič je padel 5 km do cilja, očitno se je v grupi nekaj zapledil. Nimam upajmo, podatka, da je vse v redu in srečno. Ja, nimamo še podatka, ali je prišel v cilj ali ne, ampak če ni obležal na cest, ker upajmo, da ni, potem se je Matej sigurno se bo pripelil do cilja. Skupina, potem je za njimi še skupina minuto in 55 treh kolesarjev, potem pa sledi skupina 2 minuti za ostanka ostalih kolesarjev, za katere pa upajmo, da je tudi še preostali, da je kolesar Mezgec noter, pa še nimamo podatkov, kako so prišli v cilj. Dobro, Bojan, hvala lepa. Medtem tudi začetek podelitve, ne? Ja. Tam desno tudi predsednik kolesarske zveze, Pavel Marđonović, tretje mesto pač za kolesarje ekipa Green Project Bardiani, Luko Colnaghia, tudi enega boljših sprinterjev. Tu pa je Filippo Fortin, dvakratni zmagovalec, pa drugo vrščeni na prvi dirki. Če imamo Slovenci dva zmagovalca, ne moramo imeti Italijane tri. Slovenci te moramo imeti tri. Tako. To pa že moramo biti lokal patrioti. In to je bila tudi tretja zmaga za Adrio Mobil na tej tako njihovi dirki. Tako. To pa je za Adrio Mobil Tilen Fitch. Šopek in priznanje Sonja Gale, direktorica, ne, Adria Mobila. Mislim, da je v klubu kar precej upeta in nasploh zanesenjakinja. Brez neverjeten kolesarji v Novem mestu ne bi imel takih možnosti, tako da je treba dati vse kolesarske čestitke. A pa naj še omenimo, da je župan mestne občine Novo mesto Gregor Macedoni. Ja, v Novem mestu diha, Novo mesto diha s kolesarji. In to je tisto, kar sem prej omenil. Ta ekipa na čelu z Bogdanom Finkom je znala v tem okolju narediti nekaj, da Dolenjska diha s kolesarji. In tudi potem Slovenija, ne samo Dolenjska. Ja, seveda. Mogoče ostalo Slovenijo še premalo. Bojan Ropret, hvala lepa za vse povedano danes, za vso strokovno pomoč pri spremljanju te osme dirke za veliko nagrado Adria Mobil. No, še torto je dobil Tilen Fingst, zasluženo lahko rečemo. Vam, cenjeni gledalke in gledalci, hvala lepa za pozornost in nasvidenje in nasnidenje in naslišanje ob naslednjih kolesarskih dogodkih, tudi presrečna predsednica kluba Mojca Novak. Lep dan še naprej, srečno. Hvala in nasvidenje. Lepo in predvsem pa verjamem, da je bil tudi tale aplavz od srca za našega zmagovalca. Hvala publika.
pišeš me pizda. Tudi organizacija takšne preditve, pa tudi klubovno mesto kot...